lepo pozdravljeni. No, v nedeljo smo vsekakor opravili svojo državljansko dolžnost in medtem, ko so vse oči uprte v najverjetnejšega mandatarja in seveda sestavljene nove vlade, vlada v odstopu upravlja tekoče posle. No, in zato sem ravno včeraj tudi poklicala na Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Sebi naj ravno v teh dneh, torej gospoda Jurija Šumečnika, kot direktorja Centra za socialno delo v Slovengradcu, potrdil tudi ustanovitelj, torej samo ministrstvo. No, in kaj sem pravzaprav izvedela iz strani ministrstva? Jurija Šumečnika bo dejansko potrdila torej še ta vlada, ki upravlja tekoče posle in sicer že v prihajajočih dneh. Kako komentirajo pismo celotnega kolektiva Centra za socialno delo v Slovengradcu, katerega sem vam natančno v celoti prebrala torej v prejšnji oddaji. Torej z eno besedo, če nekako vam obnovim spomin, pa lahko rečem, da je celoten kolektiv Centra za socialno delo pravzaprav izraža zaskrbljenost, ogorčenost torej nad vsemi dogodki, ki so povezani pri imenovanju direktorja za Centra za socialno delo, torej vezani na Jurija Šumečnika. Kaj torej pravi ministrstvo? Iz strani ministrstva sem izvedela, da so prejeli celotno dokumentacijo, ki jo bodo torej upoštevali pri sami potrditvi, ki bo kot rečeno že v prihajajočih dneh. No, od Centra za socialno delo v Slovengradcu pa odhajamo v Koroško galerijo likovnih umetnosti. Torej, v Koroški galeriji likovnih umetnosti je vsekakor ob torkih sila veselo, torej pri njihovih delavnicah se odzivajo slovengraški, torej koroški otroci. Pa prisluhnimo v ta namen, torej gospodični Nini Popič. Ja, otrokom želimo s temi ustvarjalnicami približati umetnost in narediti dostopno, privlačno, razumljivo. Zaradi tega je tudi vsaka ustvarjalnica zastavljena na način, da si v prvem delu otroci pogledajo razstavo, spoznajo nove pojme, umetnike, smeri, v katerih ustvarja in potem to znanje v bistvu poglobijo z praktičnim ustvarjanjem. Konkretno, delavnice potekajo v torkih, kaj je recimo današnji plan? Ja, se pravi, počitniške delavnice potekajo ob torkih ob 10. Letošnji program je nekako zastavljen na razstavo, ki je trenutno na ogled, se pravi razstava podobe telesa, se pravi, osnova je ta razstava. Danes bodo otroci ustvarjali pahljačo in klobuk, zaradi tega, ker se tudi na nekaterih slikah kot motiv pojavlja to dvoje. Kakšni pa so odzivi? Kako se recimo, ne govorim zgolj o številu, ampak kako se torej otroci odzivajo na to vrst način učenja na zadnje? Odzivi so zelo dobri, otroci zelo dobro sprejemajo umetnost, tudi ustvarjajo zelo radi, kar pač tudi v bistvu kaže obisk, ki ga imamo. Verjetno jih popeljete tudi po sami galeriji in nekako naučite, da je galerija, umetnost, ne nazadnje del našega vsakdana. Ja, ja. Kot to, da sprejemajo torej umetnost, galerijo, kot obnašanje v galeriji, osnovne pojme, vse to. Morda še kakšna popotnica za vse delavke in delavce? Ja, mi smo veseli, da imamo tak obisk, da se otroci tako z veseljem udeležujejo naših delavnic, zato so vabljeni tudi vsi ostali, da se udeležijo ustvarjalnic še vse torke, ki so ostali do konca počitnic. Nadaljujem vam tudi slikovni povzetek dogodkov iz Koroškega kulturnega poletja, katerega je za našo televizijo ustvarila Nika Hölcel in seveda se ji v tej priložnosti tudi iskreno zahvaljujem. Pa poglejmo, kaj je torej ustvarila in zabeležila skozi fotografski objektiv. Thank you.
No pa ko smo ravno pri umetnosti in glasbenih večerih, mi dovolite, da vam v nadaljevanju predstavim tudi pogovor z Mihom Klančnikom iz Čajnice Peč, ki je pravzaprav z veliko entuzijazma in malo občinske podpore uspel zagotoviti torej poletne glasbene večere skozi celotno poletje. Lahko rečem, da smo z našim programom nekje na polovici. Bo še seveda trajalo tja do enega septembra, oktobra, mogoče odvisno od vremena. Spreljali smo vsega skupaj 7 dogodkov, od tega 6 koncertov. Sploh pa smo zadovoljni z obiskom in se mi zdi, da so ljudje kar lepo sprejeli to, kar mi delamo, za kaj se trudimo in upam, da bo to tako še naprej v nadaljnih 2 mesecih, kolikor bo to možno. Torej, sami ste nekako napovedali dogodke v nadaljnjih 2 mesecih, zato bi vas seveda prosila za neko kratko predstavitev, torej koncertov, ki jih prihajajo. Začeli smo z julijem, če tako rečem, da je to nek tak prelomni koncert in sicer ZZ Kvartet. To je bil na nek način tudi nek vrhunec našega dogajanja tu. V bistvu smo dobili ene legende, če bi tako rekel, Zankin iz Jača Kvartet. Zelo smo bili zadovoljni z obiskom, sploh zato, ker je bilo to v nedeljo, kar ni tako obično. To se dogaja, oziroma koncerte imamo ponavadi samo čez vikend, petek, sobota in je bilo res super, kar se obiska tiče. Speljali smo tudi United Grooves, to je, če tako rečem, bolj lokalnega smisla vse skupaj. Tudi odličen koncert, navdušena publika, spet smo zadovoljni, ne bili. Naslednjo, kar pa se bo tu dogajalo, je pa Vit Jamnik s svojim kvartetom, tokrat slovenskim. To pa bo v torek, 22.7. V bistvu naslednji teden. Kar še pa imamo, recimo juni oziroma julij, avgust, se pravi Vit Jamnik, naslednji teden, kontraband, mislim, da ne rabim neki poudarjec, kar poznana zadeva v Sloveniji. Mihael Hrstel solo, gostili smo ga že enkrat, ampak vreme ni glih dopuščalo, da bi delali to tukaj. Zato smo ga preselili not in smo se odločili, da ga še enkrat naredimo. Tokrat v Atriju. Tone Partlič, tudi se mi zdi, da ne rabim besed zgubljati, kdo je to. In tak naprej bo priredil neko monodramo, nekaj bo povedal, krajši nastop. Ajkula in zelene espadrilje, to je, lahko rečem, nekaj bolj novega na slovenski sceni, bolj alter zadeva, rock, tako da se mogoče stopimo iz tih okvirjev tega džaza in mogoče nežne glasbe. Dnevi poezije in vina, tudi tu smo se nekako povezali s temi ljudmi, ki to delajo in mislim, da bo prav fajn za nek tak intermeco med vsem tem dogajanjem. Znaj spas kar vredno. Stopnine so posod, torej stopnin ni? Stopnin ni bilo nikoli, oziroma... Na kak način torej, gledam to, da vi organizirate vse te koncerte, torej kot nek programski vodja, na kak način torej se torej dogovarjate z vsemi temi, ki nastopajo, je njihov nastop torej brezplačen? Želimo bolj kot naj vsem, ki tukaj nastopajo, nekako pošteno tudi plačati, dati honorarje in tako naprej. Seveda je pa kar problem, ker financirani smo bili samo od občine, recimo. In se zelo trudimo, tudi moramo sklepati kompromise z nastopajočimi, da pridemo do neke skupne cene, če tako rečem. Ampak zaenkrat se je še kar nekot išlo. Upam, da v prihodnosti mogoče malo lažje te stvari tudi prirejati. Ja, sicer Koroško kulturno poletje je trajalo vsega skupaj, če se ne motim, 14 dni, nekaj takega. To dogajanje je na glavnem trgu in bi rekel nekot splošne prireditve oziroma za večje kroge ljudi. Tudi tukaj seveda vsi vabeni. Ampak delamo mogoče malo bolj alternativno sceno. Ljudje mogoče ne poznajo toliko teh izvajalcev in tega in ravno to hočemo pač jim ponuditi, da tudi spoznajo druge plati te glasbe,
ne samo tiste komercialne, ne, ki jih pač bolj ko ne vsi poznamo. Ja, dopolnjevali smo se pa tako, mi smo recimo koncert dva, ki je bil tudi v časovnem okviru tega poletja, smo ga predstavili po programu, ne, in na nek način potegnili folk tudi sem. Ne. Ja, seveda imamo vse te informacije tudi na naši spletni strani www.cajnica.pec.si. Tam si tudi lahko preberete več v skupinah, pogledate kak video, mogoče vas kaj pritegne, da prijete še pogledati na koncert. Pa tudi galerije preteklih dogodkov lahko najdete na spletni strani. Ja, upam, da se bo naslednji dogodki tudi bojo tak številčni kot zdaj, ne? Da bo ljudje lepo sprejeli, tudi nudili neko podporo pri vsem tem in tudi videli, da pač se tudi mi trudimo za neko kulturno sceno v Slovengradcu in upam na čim večji obisk. Ne? No, ob koncu tokratnega povzetka pa še k temi vodnjak v skateparku. No, preden vam predvajam pogovor z županom, vam pravzaprav želim zaupati, da me je v teh poletnih dneh poklicalo kar nekaj staršev, katerih otroci so dneve preživljali v skateparku v Slovengradcu. No, in kaj je bil pravzaprav razlog njihovega klica oziroma ogorčenosti? Torej, v lokalu, v bližnjem lokalu so ženim otrokom zaračunavali za vodo iz pipe oziroma so ženim otrokom vodo odrekli. No, od zaposlenih v lokalu Kavarent sem torej izvedela, direktor lahko povem je v tem trenutku torej na počitnicah, da imajo na ceniku postrežnino vode, ki znaša 50 centov in da drži, da so nekaterim otrokom torej vodo odrekli, navajam do besed, ker so nekateri otroci naredili nered, jemali sladkorčke, piškote in cedevito. No, zato sem pravzaprav že skoraj pred mesecem dni tudi opozorila župana na vse te klice, na vsta izraz skrbi, ki so mi jo pravzaprav posredovali slovengraški starši. No, in epilog celotnega dogodka, vseh teh klicev, v skateparku se že postavlja vodnjak. Zdaj pa k pogovoru z županom. Ja, meni je žal, da te pobude nisem prej dobil, ker zdaj, ko sem izvedel, da so, bili s tem, da so bile s tem težave, da so otrokom zaračunavali vodo v lokalu, smo seveda tako reagirali, lahko bi že prej, ampak dobro, tudi zdaj je boljše, da smo, kot pa da nismo in mislim, da bo zdaj v redu, da bo torej ta skatepark imel tudi vodnjak in morda tudi v nadaljevanju še kako pridobitev, kajte skejtanje pač je eden izmed teh urbanih športov, prostočasnih aktivnosti mladih, vedno bolj popularen in če primerjam to, kar imajo v drugih mestih po Evropi, je v Slovengradcu treba tudi skejterjem dati morda večji poudarek. In ko bomo načrtovali v naslednji finančnem programu evropskem pri tem, katere razpise naj pač lovimo tudi na področju športa, mislim, da moramo vključiti tudi neko večjo skate poligon, takšni kot pač se delajo v evropskih mestih. Ja, treba je najti lokacijo, primerno lokacijo, pa mislim, da ta lokacija je okrog stadiona med Merkatorjem, Mislinjo, bazenom, da je primerna in povečati ta skate park, tako da bo pač še več mladine se lahko s tem ukvarjalo. Glede na to, da ste mi sami dali to izhodišče, v katero smer pa bi se potem širil tako zvani? Ja, mi načrtujemo, neke idejne zasnove se že delajo, glede širitve tega športnega parka, ki bi vključeval morda, mislim, da se bo to dalo izvesti tudi zajezitev Mislinje, ker bi se ustvarila vodna površina, primerna za športe na vodi, pa predvsem kopanje. In pa seveda na drugi strani pokritje obvoznice v kakem 50-metrskem pasu, ki bi povezalo naš športni park z zaledjem legendske planote, torej Tičnice. Morda, če se vrnemo nazaj k vodnjaku, kakšna približno, kakšen je približno finančni zalogaj? Ti vodnjaki so ni posebne velik vložek, okrog 1500 evrov stane en in mislim, da
tam, kjer bo to še potrebno, bo jih bomo še namestili. V tem trenutku je vodnjak, torej v spet parku, danes, jutri oziroma v teh dneh, na otroškem igrišču, morda razmišljate še na kakšno lokacijo? Glede, to se mora pač problem najprej pojaviti, kje so potrebe, tam ga bomo pač postavili. Menim, da jih lahko čim več po mestu. No, s tem zaključujem tokratni povzetek dogodkov, torej za oddajo aktualno. Ostanite nekje v senci in seveda srečno.